No, ja, pri nas smo tako daleč, da vam lahko pokažem v tem videu, kako se izvede vertikalna hidroizolacija. Tole, kar sedaj vidite in to, kar vam bom še v nadaljevanju tega posnetka pokazal, je pa torej tisti zaključek celotne zgodbe, kar se tiče konstrukcije in toplotne ter hidroizolacije objekta v zemlji. Prvo kot prvo vidite tule sloj hidroizolacije po principu oziroma po sistemu fibran seizmik temeljne blazine. Prideta dva sloja hidroizolacije. Tule vidite prvega. Ta prvi sloj je samolepljiva, enostranska samolepljiva hidroizolacija, ki se prilepi po XPS-u, torej po fibran XPS-u in sega od, se pravi, dna, od prvega sloja, se pravi, prvega sloja XPS toplotne izolacije, po form elementih in tule gor, preko tega kotnika, se pripne tule na zid, ki pa v tem našem primeru ni več tule toplotno izoliran. Potem na to hidroizolacijo sledi drugi sloj, tega vidite pa tule, ta je pa potem varjen na tega prvega. Kar bi tule opomnil je tole, da če pogledate samo konstrukcijo in kako v bistvu hidroizolacija poteka, vidite, da nikjer ni hidroizolacija zalomljena pod pravim kotom. Torej, povsod vidite, da so ugrajeni neki kotniki. Se pravi, dva sloja hidroizolacije. Prvi samolepljiv sega samo do tule, da se lahko prilepi na zid. Ta drugi sega do vrha, kar lahko pogledava tamle na drugi strani. Vidite, kako je ta drugi sloj preko prvega pripet vse gor do torej tega dela, kjer se bo zaključil fasadni podzidek oziroma podstavek cokl po domačem. To hidroizolacijo torej zaščitimo in zaščitimo jo z XPS-om. No jo, tule se zdaj lepo vidi, to je prva plošča, torej tisti preostanek 18 cm plošče in vidite, kako se zdaj ta previs zidaka od tretje vrste dalje že lepo poravnal. To je torej prva zaščita hidroizolacije, ki vidite, da tule se pravi sega vse gor do tega fasadnega podstavka. In evo, na tak način je ta notranja hidroizolacija že zaščitena. Tule spodaj pride pa dodatno, kot vam bom tule v posnetkih še pokazal, še od tule od spodaj gor do nekje tele višine, dodatno 12 cm XPS toplotne izolacije, s katero bomo zaščitili tole plast hidroizolacije. Od tu dalje, potem ko se bo delala dodatna toplotna izolacija na fasadi, bo prišel naprej še XPS, ki bo torej, bom rekel, zniveliral isto ravnino s toplotno izolacijo fasade. Na tak način bo v bistvu izvedena celotna vertikalna hidroizolacija, ki bo, se pravi, mehansko zaščitena z XPS ploščami in istočasno gre torej za toplotno zaščito objekta in v bistvu tule v nivoju plošče bo objekt izoliran 24 cm, zgorej od cokla in dalje pa 30 cm. Tako da gre za izredno učinkovito gradnjo z energetskega vidika in evo, na tak način se torej pravilno reši vertikalna hidroizolacija v primeru gradnje po takem sistemu. In istočasno torej zaščita vertikalne hidroizolacije in pa seveda tudi toplotna izolacija.